Dan, super sobota za slovensko reprezentanco in za slovenski kajakaški dvojec. Špela še ni rekla, danes zadnje še čaka en nastop, pa bomo začeli kar pri najizkušenejši tekmovalki. Dolgo smo čakali na tele rezultate, jasno, ta disciplina, tudi na tesno je šlo na koncu, ampak ko se je trojka izpisala, Špela, uf. Mislim, jaz, ko sem prišla v cilj, sem videla, da smo bile tretje, bolje moja Anja rekla, ne vem, če smo bile sekundarke, sem videla, da smo bile. Sicer se je dan začel tako kot v Bolgariji z dežjem, tako da smo imeli vse isto, brez rokavo majčke, jaz sem manj posvetla moja očala, ker so bolj svetla in nekako sem se že dobro počutila zjutraj. Vedela sem, da smo sposobne dobrega rezultata, sicer je zadnjih 100 metrov bilo kar težkih. Mene je malo odrezalo, tako da sem, sploh nisem več čutila rok na koncu, nisem mogla držati vesla, ampak na srečo je bil to konec in ni bilo še kakšne boje naprej kot ponavadi, ko jaz dohitevam. In super tretje mesto. Špela, da vas danes še pustimo, kaj ti čakava še en pomemben nastop, da se regenerirate. Bo to tudi nek tak dodatni motivacijski booster pred popoldanskim nastopom na najkrajši razdalji? Ma ne vem, narešim še zdaj najsladoljot in proslavljala to tretje mesto, ampak odločila sem se za dve discipline in naredili bomo vse tako, kot smo se zmenili, da bom popoldne odoslala še eno dobro tekmo in se vrstila še eno finale. Debitantka na največjih tekmovanjih, najlepše je, kako že rečejo, prišla, videla, vzela medaljo. Ja, tako je sigurno, je letos to nekaj neverjetnega, iz tekme v tekmo dobivamo medalje in mislim, da se to lahko kar navadim, ker je občutek neverjeten, ko osvojiš medaljo. Čeprav danes res smo se z materjem zadnji del tekme bil, lahko rečem, zelo neenakomerno z veslaji, torej nismo bile kot enoma, nekako smo, če rečem po domačem, zgorele do cilja in ko sem pogledala, sem si mislila, prosim, ne četrta. In ko je Špela rekla, smo sigurno tretje, čakala sem na ekranu, da se res pokaže naše ime in se je in ne vem, ful sem zadovoljna. V tem športu različne taktike, nekoliko ste zaostali za nekaterimi čovni, saj po startu taktika? V bistvu mi dve vedno veslamo isto, mogoče malo zgleda, da smo danes drugače, ampak je tole finale, vse tekmovalke štartajo, ko bi rekla, no vse že od štarta. Mi smo šle kot vedno enako, od štarta do cilja čim bolj enakomerno in zato se potem mogoče proti cilju prikaže, da prihajamo naprej, pa ni noben finiš. Je samo tista hitrost, ki jo pridobivamo in pridobivamo in danes je bilo to dovolj za tretje mesto.